Spoštovane gledalke in gledalci, dober dan vam želim. Zveza kmetic Slovenije je tudi letos že desetič za povrstjo izbrala kmetico leta. Ta poseben, časten naziv so prvič podelili predstavnici z Dolenjske. Obiskala jo je tudi naša ekipa. Na Dobravi pri Stični je domačija Podobnikovih, po domače pri Plankarju. Pred skoraj 35 leti sta tukaj začela skupno življenje Marija in Lojze Podobnik. Z obdelovanjem zemlje in rejo živali sta nadaljevala delo Lojzetovih staršev in starih staršev. Moja odločitev je postala takrat jasna, ne, da bom doma ostala pač otrok. So bili še majhni, v šolo so začeli hoditi. Zdaj je bilo odločitev na naju, ali bo nekdo doma ostal ali pa že takrat zapremo kmetijo. Ne? No in potem so se odločila, da jaz ostanem doma. Bila je še tašča, pastric je bil pri hiši. To se pravi, glede na službo, kakršno sem imela, se mi je marsikdo čudil, ne? Da sem doma ostala na kmetiji pa začela s tem delom. Ne? Sam meni je bilo to, ne vem, jaz sem rada delala iz zemljo, starši moji so me naučili delati, tako da meni to ni bilo težko. Marija Podobnik je bila zaposlena kot grafičarka. Poleg skrbi za kmetijo in tri odraščajoče otroke je vedno iskala še druge priložnosti, da bi izboljšala življenje. Treba je bilo tudi nek zaslužek, a ne? Ker družina je bila petčlanska, a ne? Mož je hodil v službo. In takrat se je ponudila priložnost in sem šla mlek voziti iz teh naših hribov v dolino. A ne? V Stični je bila zbiralnica oziroma so predelovalo mleko. A ne? No in sem to delala 4 leta, ta prevoz pa zbiranje mleka. Ja, potem je bilo še vse sorte, od reje piščancov do kokoši. Potem smo se ukvarjali s pridelavo jagod 8 let. Tako da je bilo kar nekaj dela pri hiši, ne samo za mene, za vse. Delavnik za konce Podobnik se že več kot 30 letja začenja zgodaj zjutraj v hlevu. Treba je oskrbeti 18 krav molznic. Pri teh opravilih z velikim veseljem priskočijo na pomoč tudi že vnuki. Začeli ste pravzaprav z kravo, z dvema. Kako je bilo to? V bistvu smo začeli s tremi. A ne? In potem smo kar iz domače prireje, a ne? Smo telice vzgajali, da smo prišli do staleža, samo to je kar težko, bi rekla. A ne? Zdaj, da pa vse kupiš, je pa še bolj težko. A ne? Tako da v glavnem imamo kar iz domače prireje, vse telice pa krave naprej. Katere so vaše najboljše molznice? Kakšni so njihovi rezultati? Ja, v nekaterih so kar dobri rezultati. Recimo, zdaj en mesec nazaj je imela telička, je imela v prvi te kontroli 18 litrov mleka. Zjutraj 18 večer. Tako da so redke, a ne? So pa tudi med njimi, da so dobre. Za to živinorejo boste še vztrajali. Koliko časa pa mislite, da še? Pa kar težko vprašanje, ne? To je zdaj, smo že rekla, odvisno tudi od zdravja. Bom rekla, ne vem, 5-6 let sigurno še, ne? Tako da, mogoče od takrat pa že od vnukov kakšen, ne? Da bi se poprijel pa začel. Poprečna slovenska kmetija, kot je Podobnikova, le z veliko iznajdljivosti, prizadevnosti in vztrajnosti gospodarjev preživi družina. Trije odrasli otroci zakoncev Podobnik se tako ne ukvarjajo s kmetijstvom, so pa njihove družine in predvsem 6 vnukov stalni obiskovalci domačije. Če bi se mlajši za to recimo odločali, mogoče bi se za kaj drugega odločila, ne, kot za prirejo mleka. Sam medva pač zdaj, dokler nama bo zdravje služilo, bova ustrajala še na tem. Ne. Veliko je tudi na tem, ne, da ohranjamo krajino, pa da se to vse pospravi. Drugače, to se 2-3 leta, se vse zaraste, potem kaj imaš od tega? Kako je v tem vašem okolju? Je mogoče najeti zemljo?
Nekaj imamo tudi mi najete, ne, ampak kaj več kot to, kot je zdaj, pa ne moramo, ne, ne moramo računati. Tako da takale kmetije, kot je naša, bo težko dajala toliko prihodka, da bi zagotovila eni mladi familiji en normalen razvoj, ki tak razvoj, kot ga daje ena solidna služba. Ne. Za eno običajno životarjenje pa najbrž se bo težko kdo odločil. Ne, ali pa za dobro, midva so upokojena, to je drugačna situacija. Če pa moraš od kmetije živeti, je pa dost težje sploh, če je takole mlajna kmetija. Najbrž pa tudi na večjih nekaj dost lažje, ne, pač je že, ampak vseeno nekaj so takele težave. No. Je pa podeželje še vedno prostor, ki omogoča kakovostno življenje. To posebej poudarja kmetica Leta. Mislim, da se poziva ljudi, da čim več obdelujejo zemljo, ne, da se predela hrana doma. Jaz mislim, da to je veliko vredno tudi za zdravje nas in naših otrok oziroma vnukov. Ne. Tako da jaz bi rekla, dobro, rečejo se ne splača, samo ne smemo na to gledati, da se splača ali ne. Poleg različnih dejavnosti na kmetiji pa gospa Marija uživa v peki peciva in potic. Za orehovo in makovo je prejela več zlatih priznanj na prireditvi dobrote slovenskih kmetij. To znanje je prenesla tudi na mlajše generacije. Zelo rada kuham, še rajš pečem, tako da iz peko sem se kar dosti ukvarjala, bi rekla 10 let kar intenzivno. Sem veliko pekla tudi za prodajo. Naredila sem ta certifikat za peko potic in kruha, tako da so me kar poznali po tej strani ljudje. Marija je aktivna, pridna, delovna, tudi dost izobražena. Mislim, da bo nas zelo dobro zastopala in promovirala naše podeželje, naše stanovstvo, bi rekla kmetice same, ne? Ker je tudi drugače je kot bi rekla stanovska tovarišica, zelo, zelo priljubljena. Ona ne, bi rekla, stalno je pripravljena pomagati in sodelovati. V društvu podeželskih žena Ivanjščice Marija Podobnik sodeluje vse od začetkov. Zadnja 4 leta je bila predstavnica društva v Zvezi kmetic Slovenije. Potem, ko je prejela nagrado Kmetica leta, je dobila še posebno priznanje v domači občini. Nam kot društvo to zelo veliko pomeni, ker je to tudi priznanje iz strani občine. Sicer nam občina že drugače zelo veliko pomaga s donacijo. Tudi mi veliko sodelujemo na občinskih prireditvah, ampak nam kot kolegicam zelo, zelo veliko pomeni to priznanje, čeprav smo že pred leti dobile tudi Jurčičevo priznanje iz strani občine. Mislim pa, da je to tudi pomeni zelo veliko za društvo, ker znajo oziroma mogoče zdaj se že bolj ceni kmečki stan, ampak še izmeri premalo. Kaj vam pravzaprav pomeni ta naziv Kmetica leta in kako gledate na mlade kmetice, kaj bi njim svetovali, kako naj se lotijo življenja na kmetiji? Ja, jaz bi rekla tako, ne, moraš biti kar korajžen, a ne, da si na kmetiji. Mladim bi tu rekla tako, ne, ne smejo odnehati, ne so vključujejo razna društva, a ne, ker tam tudi dobiš dosti informacij. Potem, zdaj, če je volja oziroma če ima ljubezen do zemlje, potem ne bo težko, a ne, sej jih je tu dosti mladih po kmetijah. Tako da jaz bi jim svetovala, da naj se kar lotijo, ne, tudi kmetije. Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije je v tednu, ki se izteka, organizirala že 28. tradicionalni posvet javne službe kmetijskega svetovanja, na katerem so udeleženci razpravljali o povečanju oskrbe z lokalno pridelano hrano. O posvetu in javni službi kmetijskega svetovanja se bomo danes pogovarjali s predsednikom Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije, gospodom Cvetom Zupančičem. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni.
Torej, gospod Zupančič, kot smo slišali, govorili ste o povečani oskrbi z lokalno pridelano hrano. Na posvetu ste sprejeli tudi nekaj zaključkov. Nam lahko podate nekaj tistih najpomembnejših? Letos je bila glavna tema lokalno pridelana hrana in pa seveda to lokalno pridelano hrano, kako čim hitreje, čim na krajšo pot, čim ceneje in pa seveda čim bolj uspešno ponuditi našemu potrošniku. Seveda delavnice in pa seveda same razprave so bile vsebinske in kot sem rekel, zaključki so v tej smeri, da je seveda potrebno tudi kar se dotika naših javnih služb, se pravi kmetijskega svetovanja, znotraj zbornice, seveda vključiti v to verigo, da bomo seveda, da bo sama pot dejansko tudi stekla. Se pravi od pridelave, skladiščenje, če je potrebno, ali pa direktno z njive, z sadovnjaka, pa do nekega otroškega vrtca, šole, zavoda, da se to na čim krajši poti, čim ceneje in seveda čim bolj uspešno dostavi. Kot ste dejali, potrebno bo tesno sodelovanje pridelovalcev in tudi kmetijskih strokovnjakov. Na kakšni stopni pa je dan danes to sodelovanje? Kako ga ocenjujete? Menite, da ga bo potrebno v prihodnje še bolj okrepiti? Ja, naše stališče je in seveda tudi težnje so v tej smeri, da kmetijsko svetovanje ne bo samo kako do večje pridelave, kako bolj kvalitetno, seveda v prvi vrsti, potem pa spremljati to pridelano hrano v celi verigi s kmetijskim svetovalcem do potrošnika, če smo rekli, da je to eno neki zavod, osnovna šola, vrtec, do tja ali pa, če hočemo, do trgovine, kjer bo ta, kjer bo potrošnik prišel do te hrane. Seveda tukaj lahko v tej verigi vključimo lokalno skupnost, občino, lahko kmetijsko zadrugo, se pravi, treba je pač te niti potegniti skupaj in seveda priti do končnega potrošnika. Kmetijska svetovalna služba deluje skoraj že 30 let. Na letošnjem posvetu ste opozorili tudi na to, da njeno delo ni pravzaprav primerno vrednoteno in v družbi prepoznavno. Zakaj menite, da je tako? Glejte, tudi jaz sem iz tega vidika malo razočaran, ko dostikrat nekateri, ki odločajo o financiranju, o odločenju o tej službi, to službo samo kot strošek. Če pogledamo današnje podeželje, kaj ni to delo pridnih kmetov, ljudi, ki na podeželju delajo in pa seveda službe, ki jim že 30 let stojijo kot suport, tako na področju svetovanja, kakor tudi ostalega pristopa, ko govorimo o investicijah. Slovenija je lepa država, kljub temu, da mi govorimo, kako so določene stvari niso prav, pa je lepa, je obdelana in vse investicije, ki jih boste videli, ki jih vidimo, so povezane s kmetijskim svetovalcem, so povezane z programi, ki jih delajo kmetijski svetovalci in pa seveda z, tudi če hočemo, kako se pride do investicijskih sredstev, do programov, izdelava načrtov in pa seveda potem tudi spremlja pri sami izvedbi. Tako da mislim, da dostikrat izpuščamo druge javne službe, če govorimo o temu, jih ne prepoznamo kot strošek, ampak jih prepoznamo kot obvezne, naj bo to zdravstvo, naj bo to sodstvo, in tako naprej, pa vendar se vprašam, zakaj glih pri kmetijstvu je tolikrat tako škoda denarja, ki na konc koncu rezultati so in jaz verjamem in tudi nekako moram reči, da tudi v letošnjem letu je nekaj, pod tem ministrom je nekaj več razumevanje, kot pa smo ga bili deležni lansko leto, ki so te službe zgubile tudi 12,5% v proračunu financiranja. Kako se je to odrazilo na delu same službe? Vsebinsko se ni odrazilo. Moram pa reči, da se je odrazilo pri temu, da je bilo manj investicij, manj se je vlagalo v to službe in pa seveda moram tudi reči, malo je bilo prisotno tudi pri
volje teh ljudi. Seveda, če mu ti nenehno nekomu z denarjem pač mahaš na glavo, po domače povedano, je tista volja po delu, po napredku, po nekaj več manjša in to je škoda. V preteklosti ste imeli tudi kar nekaj težav s pravočasno zagotovitvijo proračunskih sredstev za financiranje vaše službe. Ste to dan danes kaj bolje uspeli urediti z ministrstvom? Ja, do sedaj, ko jaz sem prišel na zbornico lansko leto junija meseca in financiranje ni bilo urejeno, se pravi, lansko leto smo šele z septembrom so te službe dobile prva sredstva. Zavodi so najemali kredite, velike obresti in to je bilo nesprejemljivo. Tako da smo takoj pristopili k pogovorom z ministrstvom in je bilo v tem smislu razumevanje. Mi smo pravočasno lansko leto, potem za leto 2013 dobili izhodišča, naredili programe in v letu 2013 je bilo financiranje redno in tukaj gre vsa zahvala pač ministrstvom in pa seveda vsem, ki so v tem krogu delali, da smo to uspeli. Če ravno tudi tukaj moram reči, da ko so jim bila dozeta lansko leto ta sredstva 12,13,5%, se je nekako kompenziralo tudi s tem delom, da je bilo poredno financirane, da ni bilo zamudnih obresti in tako naprej. Za letošnje leto smo prav zdaj pridobili izhodišča in jaz verjamem, da bo tudi letos ta volja, da se bo na vladi pravočasno potrdilo programe, da bomo pač tudi lahko, da bo lahko možno tudi izvedba. Je pa tudi kar nekaj nastavkov v zakonu o kmetijstvu in pa seveda v zakonu o kmetijsko-gozdarski zbornici, da pa bi tudi te službe prišle na financiranje z dvanajstinami, tako kot imajo ostale javne službe, da bi pač lahko teklo nemoteno financiranje, dokler niso programi potrjeni. Služba se je skozi 30 letja spreminjala, prilagajala potrebam v kmetijstvu. Kakšno sodobno kmetijsko svetovalno službo pa si želite za v prihodnje, da bi jo imeli v Sloveniji? Lejte, jaz si v prvi vrsti želim, da bi ohranili vsaj ta nivo, ki ga imamo in pa sledili trendom, ki prihajajo. Naša organiziranost, če primerjamo z drugim državam po Evropi, je dobra, vzgledna. Seveda nekaj več bo treba narediti na novih znanjih. Verjetno nekaj znanja manjka vmes med kmetijskim svetovalcem pa med višjim nivojem. Tudi mal problem je to, ki je vedno ni denarja za strokovne izobraževanja. Tudi nekaj več bilo tega potrebno, da bi se naši strokovnjaki šolali ali pa izpopolnjavali v tujini. In drugače pa jaz kakšnih globih rezov v tem delu ne pričakujem in tudi jih ne bi šel v to, glede na to, da za preteklost lahko ocenimo ta služba kot uspešna. Vem, da je dala več od sebe, kot je bil pa strošek te službe. Morda samo še na kratko o najbolj vroči tematiki preteklega tedna. Kakšno je stališče Kmetijsko-gozdarske zbornice do novega zakona o obdavčitvi nepremičnin in kako boste ukrepali ob ponovnem sprejetju zakona v državnem zboru? Lejte, zakon o obdavčitvi nepremičnin je bil od samega objava osnutka za zbornico nesprejemljiv. Nesprejemljiv iz tega vidika, da obdavčitev gozdov, kmetijskih zemljišč, seveda in pa objektov, ki se uporabljajo za kmetijske namene, za nas kmete pomeni to obdavčitev osnovnih sredstev, če gledamo skozi dejavnost, ki jo opravljamo. In seveda, ker je vlada ustrajala pri obdavčitvi vseh v tej državi, ki nepremičnine imamo ali jih imajo, seveda je bilo nekako na vidiku, da se tega davka tudi kmete ne bomo mogli popolnoma iz tega izločiti. Na zbornici smo sprejeli sklep na svetu, da ne nasprotujemo absolutno zoper davka,
vendar obdavčitev ne bi smela biti večja, kot smo jo poznali do sedaj, se pravi obdavčitev, se pravi davek na gozdne ceste in pa nepozidna stavbna zemljišča, uporaba stavbnih zemljišč. In seveda skozi pogajanja, ko je bil prvi začetni izračun, da bo kmetijstvo uplačalo tega davka nekaj čez 60 milijonov, se skozi pogajanja smo nekako uspeli spraviti to na 13-14 milijonov iz naslova kmetijstva. To je velik dosežek, vendar je to še zmeraj 4-krat do 5-krat več davka, kot smo ga poznali do sedaj. V poprečju slovenska kmetija je velika 5 do 10 hektarov kmetijskih zemljišč in še to gozdov zraven, seveda bo imela davka tam od 300 pa tam do 1000 evrov letnega davka. To različno, kje si, kako. Še večji problem bo to, ker nekatere občine niso poznale davka NUSZ-ja, se pravi uporaba stavnih zemljišč. Tam bo obremenitev še večja. In seveda mi se iz tem ne strinjamo in zato se tudi smo predlagali državnem svetu in je tudi izglasoval veto. Seveda, ukolikor bo ta zakon uveljavljen, bo šle vse druge legalne poti, se pravi od ustavne presoje in tako naprej. Moram pa tukaj še reči, da v nadaljevanju izvajanje tega zakona bo silno zahteven in jaz ne verjamem, da bo država, če ne bo ta zakon dopolnila ali spremenila, sploh možna drugo leto odmera tega nepremičninskega davka. O tej temi bomo verjetno še veliko govorili v prihodnje, za danes pa hvala lepa za vaša pojasnila. Hvala vam. S 1. januarjem bo za kmetije, ki presegajo 7500 evrov katastrskega dohodka, obvezno knjigovodstvo. Čeprav kmetije že zdaj vodijo različne evidence, nekateri pa kot obvezni davčni zavezanci sami obračunavajo vse prihodke in odhodke, bo napovedano obvezno knjigovodstvo za marsikatero kmetijo velika obremenitev. Pri Govedorejskem poslovnem združenju so se odločili za podporo poslovno-informacijskemu sistemu, ki omogoča poenoteno vodenje vseh evidenc, izdatkov in prihodkov na kmetiji. Na kmetijah, kjer so že doslej pripravljali poročila FADN ali poročila za DDV, vodili evidence KOP programa ali morda samostojno računovodstvo, bo takšen poslovno-informacijski sistem učinkoviti pripomoček pri vodenju financ. Mislim, da pri tem ne gre samo za računovodenje in pregled stroškov, ampak smo ugotovili, da je Farm Accounting program lahko izredno dobro in učinkovito orodje pri upravljanju kmetije. Ko smo ugotovili, so zelo pomembni tako vhodni stroški, kot so krmila in vsi ostali stroški, ki jih na kmetiji nikoli ne manjka. Na izhodni strani je zelo pomembna cena proizvodov, ki jih prodamo, vendar premalo pozornosti, jaz mislim, posvečamo vsem ostalemu vodenju na kmetiji. Obvladovanju stroškov vsakega od najmanjšega pa do največjih. Govedorejsko poslovno združenje je pravzaprav mlekarska zadruga, ki povezuje med seboj več kot 200 rejcev. V širšo mrežo jih je vpletenih več kot 600. Večina letne proizvodnje mleka gre v izvoz, kar 25 milijonov litrov. Od tega največ v Italijo. Po vstopu Hrvaške v Evropsko unijo pa se vse bolj povezujejo tudi s hrvaškim mlečnim trgom. Člani Govedorejskega poslovnega združenja so tudi dolinarjevi iz Vogelj v občini Šenčur. Doslej so vodili prihodke in evidence na kmetiji s programom, ki so ga razvili sami, saj obvladajo računalniško programiranje. Sin Benjamin je oblikoval celoviti računalniški program, ki bi omogočal nadzor nad financami na kmetiji kot temo diplomskega dela na Fakulteti za organizacijske vede v Kranju. Pravzaprav ideja, pa vse to je trajalo, jaz bi rekel, nekaj, kar sem razvijal za sebe, sem razvijal že ne 3-4 mesece prej, pa kar dosti aktiven, pa kar je pa to vse prešlo v diplomo, sem pa porabil še dodatne 3-4 mesece, da sem vse izboljšal, pa
probo čim več te zakonodaje upoštevati, noter potegant, da je bilo čim bolj kompatibilno z zakonom pa vse. Sprva sem hotel, da bi tržil svoj program, da bi ga toliko probal izboljšati pa probal prodati kmetijam, ampak vmes, ko sem jaz delal svoj program, sem videl, da če bi hotel sam začeti, bi rabil pol leta ali pa en let, da bi prišel na tako kompleksnost, ki so te programi, pa da bi vse tako štimal, kot je treba. Zato sem pol tudi gledal alternative in s tem prišel tudi na Pantheon Farme. Pantheon Farm Accounting v bistvu deluje tako, da kmet vnaša dogodke na samem mestu, to se pravi v hlevu, na polju, se pravi vnaša dogodke, kot so telitev, setev, žetev, škropljenje, gnojenje. Potem program v ozadju te podatke predela najprej oziroma pretvori najprej v materialne dokumente in nato še v računovodske postavke. Vse to deluje avtomatizirano. Ne? In potem mi lahko iz teh podatkov dobimo vse te evidence, ki jih rabi država. To so DDV obračun, fadne evidence ter računovodske izkaze. Poleg vsega tega pa lahko kmet tudi izdaja račune, če se ukvarja recimo s turizmom ali servisom traktorjev, ki v bistvu so to njihove dopolnilne dejavnosti. Poglejmo primer, kako je mogoče upisati evidence o prodaji živali. Ko mi zaženemo program, se nam prenajprej koledar, na katerem vidimo dogodke današnjega dne ali pa dogodke celotnega meseca. Potem, če gremo na kartico živali, na kartici živali imamo vse podatke od identifikacijske številke živali, staršev, kako je žival prišla v hlev. Imamo tudi možnost izločitve živali, kar tudi zdaj vidimo. Vnesemo datum izločitve, kdaj je bila žival izločena in program bo nam avtomatično kreiral dokument prodaje. Seveda vnesemo tudi ceno, za kakšno ceno smo to teličko ali bikca prodali. Z dvoklikom na dokument se nam odpre račun oziroma dokument, iz katerega potem lahko kmet natisne račun. To je v bistvu delo, ki ga opravi kmet. Če bo kmet sam vodil računovodstvo, bo lahko ta račun tudi sam poknjižil, ali pa bo to zanj naredila računovodkinja, poknjižila z dvema klikoma, se bo kreira temeljnica in to so podatki, ki so potem tudi za bilanco stanja oziroma bilanco uspeha oziroma na kratko računovodske izkaze. Ko imamo enkrat ta račun poknjižen, se pa nam zadeva lahko prenese tudi v fadne evidence, kjer najprej naredimo preknjižbo, zaradi tega, ker vemo, da se živali starajo in zaradi fadna je treba to preknjiževanje tudi izvajati. In potem, ko imamo v fadn poročilu vse podatke vnešene, lahko naredimo tudi zbirni stavek in to posredujemo na Ministrstvo za kmetijstvo, kjer potem te podatke obdelujejo naprej. Kljub temu, da se zdi program vsaj na začetku, dokler se uporabnik ne seznani s postopki pri posameznih dogodkih precej zapleten, omogoča celovit pregled nad prihodki in izdatki kmetije. Zelo pomemben vidik je tudi nadzor nad prihodki in odhodki na kmetiji, saj omogoča racionalizacijo stroškov. Če pogledam svoj program ali pa Pantheon, je moj čist preprost, tukaj pa toliko velika kompleksnost, ki zajema toliko veliko stvari vse na kmetiji in jaz sem se ustrašil, da se treba toliko veliko učiti, da mogo veliko stvari poznati, ampak ko pa se enkrat spoznaš, ko to traja relativno zelo malo časa, če si veš računalnika, pa vidiš, da ti to samo olajša vse delo in je vsa stvar ti rata jasna, skupaj povezana in to lahko vse sam narediš, brez kakršnih koli naporov. Ti znar, ki mora kmetija namenjati za računovodski servis, ga lahko dajo svojemu sinu ali pa hčerki in on ne vzame ti veliko časa, da ti to vneseš. In lahko sam ti znar ostane doma, ni ga treba vendati, pa lahko vse narediš sam. Samo mehen moraš pogledati, malo prebrati in imaš vse rešen. 2 do 3 ure recimo mesečno pa imaš vodeno celo kmetijo.
Organski gnoj omogoča rastlinam črpanje snovi, ki jih potrebujejo za rast, obenem pa izboljšuje strukturo tal. Na prepustnih peščenih tleh z gnojem ustvarimo boljše razmere za zadrževanje vode, na težjih pa tako pospešujemo rahljanje zemlje. Tokrat predstavljamo dva načina ravnanja s hlevskim gnojem, ki mora biti pred nadaljno uporabo dobro uležan. Pri Cigutovih v Noršincih v Prekmurju redijo okoli 800 govejih pitancev. Pri reji so se odločili za več tipov nastilja, gnoju pa tudi zaradi velike količine, ki dnevno nastaja, dodajajo nevtralizator. Mi smo se že pred leti odločili, da gremo na način reje preko stelje, se pravi, da za stelje uporabljamo slamo iz naših njih. Imamo pa, moram reči, več sistemov reje. Ta hlev, ki ga sedaj vidite, je način tlačenega gnoja, ki je za moje mišljenje oziroma se je v praksi pokazalo, da deluje najbolje. Potem imamo sistem na isto tlačen gnoj, vendar se uporablja pehalo, ki transportira ta hlevski gnoj v izven hleva. Potem še imamo en del hleva, ki imamo bike na globoki nastilju, vendar moram povedati, da ta način ni toliko prijazen živali, ne tudi samem ekonomiki prireje, kot tudi samega kidanja gnoja. Naš hlevski gnoj vsebuje nekje 25 suhe snovi. To pomeni, da imamo na letu nekje 8000 kubikov tega hlevskega gnoja. To se lahko izenači z tonami. Ne? Se pravi, ta bolj moker hlevski gnoj je nekje en kubik hlevskega gnoja, ena tona v masi. Drugače pa gnojimo pa tako, da seveda je odvisno od kolobarja. Najbolj željene hlevskega gnoja so okopovine, se pravi, to so sončnice, koruza in tako dalje. Žit ne, predvidoma ne gnojimo z hlevskim gnojem, ampak gnojimo z to gnojnico, ki se steka z teh skladišč z hlevskega gnoja. Teličke pripeljajo iz ekološke reje v tujini, kjer so se živali pred tem prosto pasle. Ko dosežejo optimalno težo, živali znova prodajo v tujino. Čeprav gre za visoko kakovostno meso, ga na domačem trgu ne morejo prodati po primerni ceni, zato so že pred leti navezali stik z odkupovalci v Italiji. Krmo za živali pridelajo na svojih poljih. Porabijo pa tudi hlevski gnoj, pa čeprav so količine tolikšne, da so pred leti razmišljali tudi o postavitvi bioplinarne. Lahko topnih mineralnih gnojil na kmetiji ne uporabljajo. Na tržišu je ogromno teh pripravkov, mi smo se pač že pred leti odločili za ta Glenor iz preprostega vedika, ker bil nam je cilj čim bolj izkoristiti ta makro hranila iz hlevskega gnoja, ki ga proizvajajo živali. In posredno tudi te pripravki zelo pozitivno vplivajo na samo klimo v hlevu. Ne? Zdaj, če ste v hlevu, mogoče sploh ne občutite, da stojite v taki masi živali, kot je sedaj, in zelo pozitivno vpliva na samo žival, kot tudi posredno za, kot sem že prej rekel, za samo kvaliteto izkoristek makro-mikrohranil. Dodajanje različnih organskih pripravkov, ki delujejo kot nevtralizatorji in izboljševalci hlevskega gnoja, so delno podobni metodi, ki jo sicer na veliko doslednejši način izvaja biodinamika. V Sloveniji je registriranih pridelovalcev po tej metodi le nekaj nad 20 ekoloških kmetij. Gnoj po načelih biodinamike se nikoli ne uporablja svež kot taki. Tudi po zakonodaji že se ne sme svež razvažati na njive, ampak morda še to nekoliko eno stopnjo dalje se ga popelje na biodinamičnih kmetijah, torej da se ga absolutno vedno kompostira. Začne se pa vse skupaj seveda že pri prehrani živali, ki bi naj bila uravnotežena in bi naj bila živalim oziroma vrsti primerna. In problem recimo je dan danes, ko skoraj že ni več gnoja na intenzivnih kmetijah, v bistvu samo še gnojevka. Za gnojevko optimalno bi bilo, da se tudi neke vrste kompostira oziroma da se ji doda čim več organskega in pa tudi glino, kolikor bi se le dalo. Torej tudi pri gnoju gledamo na celotno zadevo tako, da ga kompostiramo
in da kompostiranje pa pomeni organsko prežeti z zemeljskim. In to pomeni gnoj pomešati z zemljo, koliko se da, ker k čemur stremimo so glineno-humusni kompleksi, torej trajna oblika humusa v tleh. In to se brez zemlje ne more ustvariti. Ne. No in kako to zgleda recimo na značilni biodinamični kmetiji? Ja, čisto enostavno gnoj pač je po zakonodaji potrebno vsaj 3 mesece imeti na gnojišču in potem, ko je to uležan gnoj, bi se temu reklo, se ga lahko kompostira. In kompostira se ga, ni nujno, da je na betonski ploščadi, lahko tudi na zemlji, če ni vsako leto na istem mestu, torej da ne povzročamo onesnaženja podtalnice tudi preko tega. Ampak čist praktično gledano začnemo z eno plastjo sekancov po možnosti, kot neko drenažo in začnemo potem z plastjo gnoja, plastjo zemlje, plastjo gnoja, plastjo zemlje in potem naredimo pač ta značilen trapezne oblike kompostni kup, ki je lahko do 2-3 metre visok tudi, ni nujno, da to delamo ročno, nikakor ne, ne, na manjših kmetijah mogoče še ja, ampak drugače se lahko poslužujemo trosilcev za hlevski gnoj, no, naredimo ta kup. Čez koliko časa je ta gnoj primeren za razvoz na njive? Zelo odvisno od tega, koliko aktivno zemljo smo dali zraven, koliko aktivno podlago imamo v tleh, torej koliko življenja v bistvu imamo v tleh, kako hitro se ta gnoj predela, razgradi, stabilizira. Ponavadi pa je to nekje pol leta do eno leto, leto pa pol maksimalno. Tudi danes se bomo za nekaj minut ozrli v 55-letno preteklost kmetijskih oddaj na televiziji Slovenija. Nekaj poskusnih kmetijskih oddaj so na ljubljanski televiziji pripravili že leta 1957. Prva, ki so si jo lahko ogledali gledalci vse bivše Jugoslavije, pa je bila na sporedu konec decembra leta 1958. V arhivih naše televizije smo našli scenarij prve kmetijske oddaje in nekaj slikovnega materiala. Naši predhodniki so oddajo pripravili 28. decembra leta 1958. Potekala je v živo ob 10. dopoldne. Prva voditeljica in strokovna sodelavka kmetijske oddaje Televizija Ljubljana je bila inženirka kmetijstva Tončka Berlič, ki se še danes rada spominja svojih prvih televizijskih izkušenj. Pred 5 leti, ko smo slavili 50 leti delovanja, nam jih je takole opisala. Ko so me povabili, da bi naj bi sodelovala pri pripravi kmetijske oddaje, po pravic povedano, skor pojma nisem imela, kaj je televizija, kako televizija deluje in kakšna je moja naloga. Vem, da ko sem prišla na televizijo, to je bilo že prvem ali drugem nadstropju, meni sedi, prvim je bil radio, v sedanji stavbi, radio, televizija. So bile sobe polne ljudi, veliko se je govorilo. Jaz polovico tega, kar se prepovedovalo, ali pa najmanj polovico nisem razumela. Kamera, zoom, to, skratka. Preden sem dojela, kaj pravzaprav je televizija, to je bil nov medij, sem se jaz z njo direktno srečala na ta način. Ne, da bi prej na televiziji gledala, kakršno kolo dajo. Hecno in težko je bilo prvič dojeti to, kako pripraviti skript za oddajo. Kaj naj bi to bil audio in kaj naj bi bil video del. Zminutirati to, dobiti sodelavce. Predvsem to je bila moja naloga. Koncept oddaje, pripraviti skript, angažirati sodelavce in skratka nekako predvideti, kakšen bo potek cele oddaje. In ker je to potem potekalo v živo, se je kdaj tudi kaj zapletlo? Oh, tudi, seveda. Prvič je bilo tako
Vsi, ki smo sodelovali z mano na čelu, posebno tisti, ki so kot strokovni sodelavci, imeli tremo. Zelo težko je bilo to uskladiti. Tako da smo imeli dvakrat, mislim, te tako zvane hladne oddaje, da smo to zminutirali. In pol je bila pa vroča oddaja, takrat, ko je šla oddaja v eter. Ne? In seveda je trebalo tudi živo nastopati. In dostkrat se je komu zapletlo. Ker imeli so tekst, naučili so se, pa je se zgodilo, recimo, da je nastopajoči znal povedati en stavek, en odstavek, pa ni šlo naprej. Spomnim se enega hmeljarja, mislim, da je bil vsaj hmeljar, ki je kar naprej začenjal. Ja, pri nas imamo pa hmelj. Pa smo mu dopovedovali, da mora, ni mogel čez to naprej. In to se tudi ni dalo nekako ustaviti in je trebalo vskočiti. Pa smo pa recimo speljali celo stvar. Ob ustvarjalcih vsebine pa so imeli veliko vlogo pri ustvarjanju kmetijskih oddaj tudi vsi, ki so se ukvarjali s sliko. Med prvimi snemalci kmetijskih oddaj je bil tudi Ivo Belec, ki so mu snemanja na podeželju ostala v lepem spominu. Za gospodom Lešnikom sva pa kar nekaj prispevkov naredila skupaj in naj povem še to, da so snemalci, saj kar se mojih kolegov v Ljubljani tiče, kar radi delali to oddajo in so se kar včasih kar malo ponujali za to oddajo in sicer iz dveh razlogov. Prvo je bil gospod Lešnik izredno prijeten sodelavc. Vse točno je vedel, kaj hoče, kako naj to naredim, je pa itak moja naloga. Samo on je povedal, kaj. In to je večno zmeraj vedel in bil je tudi prijazen do svojih sodelavcev. Druga, ki pa ni bila nič manjša, pa je bila, da smo, ko smo prišli recimo v neko vas, ker to smo pravzaprav obiskovali vasi, tudi take, v katere še poštar ni prišel v tistem času. In je bil prihod filmske ekipe kar dogodek za vas, posebno pa za družino, pri kateri smo hoteli kaj narediti. A ne? No, in po končanem snemanju so običajno ljudje iz hvaležnosti, da so sploh televizija, da jih je sploh obiskala, nas običajno tudi kar po njihovih sposobnostih kar spodobno pogostili. Naš gost v studiu pred 5 leti je bil tudi Zoran Lešnik, zelo priljubljen urednik in voditelj kmetijskih oddaj v obdobju od leta 1976 do 1996. Takrat smo si prizadevali vsi skupaj, vsi, ki smo delali v kmetijstvu, da naj v kmetijstvu predelamo čim več. Torej so bile oddaje usmerjene prav v to, da bi predelali čim več. Zato sem si nekako v tistih letih prizadeval, da bi bile oddaje svetovalne, pospeševalne in skratka, da bi kmetije in seveda tudi na kmetijskih kombinatih čim bolj povečali pridelavo. Seveda pri tem so pa imeli glavno vlogo svetovalci, kmetijski strokovnjaki, ki so dajali nasvete našim gledalcem in poslušalcem. Ne? In takrat seveda so bili takšni pogoji, ko smo se delali na film, ko so bile kamere popolnoma drugačne, kot so danes, ko delate z elektroniko, tudi montaža je bila drugačna, saj je bilo treba tistih 1200 metrov filma, kolikor smo ga posneli za eno urno oddajo, raztrgati, razcefrati, kot so rekle, montažerka ali pa tudi montažerji in potem seveda napraviti spet iz tistega eno celoto. Težko se je bilo tudi dogovarjati, tudi čeprav telefone so pa takrat že bili, ne, in moram pa reči v zadovoljstvo samega sebe, da smo pa
nisem imel primera, da bi mi kdo odklonil pogovor. To je bila velika vrednota, kajte, če imaš dobre sogovorce, lahko pripraviš tudi sorazmerno dobro dajo. Zdaj, ali so bile dobre ali ne, o tem ne bom jaz oceneval. Spoštovane gledalke in gledalci, toliko za danes iz mariborskega uredništva oddaje Ljudje in zemlja. Prihodnjo nedeljo bomo nekoliko več pozornosti namenili novim obdavčitvam. Med drugim pa bomo predstavili tudi mladega inovativnega kmeta. Vidimo se torej prihodnjo nedeljo. Nasvidenje do takrat.